Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in dobrodošli v novej epizodi. Ta epizoda je čisto malo drugačna, ker na primer ljudje sprašujejo, Matic, zdaj pogledaj moj channel, pa povej, kaj si misliš o njem. In v smislu, ok, gremo mi narediti za en video, kjer bo ta tak dva tipična kanala, in bom pač jih vzel na razen, čisto tako. Zdaj, upam, da ni panike, da tega ne smel pokazati, ker predvidevam, da sta mi ravno poslala zaradi tega, da bom pač lahko pokazal njun kanal. In povedam precej slabih stvari, tako da zdaj ne biti jezen, prosim. Enostavno, če povem dobre stvari, pač ni to point tega videa, ok? Bom pa povedal slabe stvari, pa kako jih izboljša, tako da bo malo bolj konstruktivna kritika. Ok, gremo kar začnemo. Prvi kanal mi je poslala ena punca, rekla je, čuj Matic, jaz sem punca iz Maribora, 12 let sem stara, daj pogledaj moj kanal, ne. Ok, grem pogledat, pa me pričaka to, torej videj. Pa grem na hitro pogledat, prvo, kar se mi zdi narobe, ne, je to, da so slikice, torej thumbnaili so slavi, čisto tak. Zdaj ne vem, ali si jih lahko izbira, ali si jih ne more izbirati. Ja, vsekakor, to niso slikice, ki bi si jih ona izbrala, ampak so pač v videu uporabljeni, zaradi tega so tudi tukaj. Zdaj, mi prvi predlog je, ne, zaslužijo tak in tak nič ne boš z YouTube-om, ok? Tak da, predlagam, da najdeš nekega čist enostavnega partnerja, ki ti bistvo ne zahteva dosti od tebe, pa tudi ti ne boš dobila dosti od njega, zaradi tega, da lahko imaš thumbnaile. Ok, to mislim, da je edini veljavni razlog, zakaj bi Slovenci, ki snemajo igre, kakih igrajo, šli v partnerstvo. Zaradi thumbnaila. Ok, to je prva stvar, ki me je precej zmotila, bom rekel, no. Ker je dosti lepši kliknit na neko sličico, ki je lepa, kot pa na, ne vem, tu neki sandstone z luknami. Ok? Cool. To je prva stvar, ki bi mogoče izpostavil. Druga stvar, gledam, pa kakav vsebina je, ok? Neka informacija glede Slowcrafta, neka zdaj z zmagovalcem, sploh ne vem, za kakega zmagovalca se gre. Ok, vesele praznike, hvala, to me je vošla, vesele praznike. Pol neka nujna informacija, ki sploh ne vem, o čem se gre, kakva informacija. Aha, pol tule igra PvP. Cool. Build turnir proti Yofishu, cool, to malo neka gradi. Pol igra Quake, Survival Games, pol vlog pa zgleda, da parkour snema. Pol, aha, let's Feed the Beast špila, cool. Pol ima predstavitve serverja. Ok. Bajde bi tu neka napaka, predstavitve, v ti manjka, tule med tem pa em. Predstavitve serverja, pol ima 2-3 tutoriale, pa še pač eno novost na Funcraftu. Torej zgleda, ne, da na Funcraftu igra in snema na tistem serverju. Kar se mi zdi cool, ampak vsaj meni osebno, ne, bi bil dosti bolj všeč kanal, ki ima neko stalno vsebino. Recimo, to ta Feed the Beast serija, ok? Zakaj ne bi tega furala naprej? Zakaj ne bi mogoče enkrat na mesec, dobro, enkrat na mesec je malo poredko, ampak enkrat na 14 dni ali pa enkrat na teden izdala en video z te Feed the Beast serije, ok? Tako da pač imaš neko kontinuiteto. Stalnost, ok? Ker zdaj mene res zanima, kako zavarovati hišo na nekem serveru, ker dovolj je, da vem, da je gor Residence plugin in si grem na Wiki pogledat. Razumem, da vsega tega ne znajo. Mogoče je taki video fajn. Vsekakor je fajn. Ampak vseeno, trenutno nimam dobenega razloga, da se bi sploh naročil na ta kanal, ker gledajte, kam dobo. Dobo bom nič pametnega, ok? Zelo specifične stvari bom dobo. Tako da, to je mogoče moja druga kritika, da vsebina je slaba. Ne slaba. Ne ravno slaba. Vsebina je taka, ki se jaz ne bi naročil na njo. Ok, zdaj seveda, to je moje osebno mnenje glede tega kanala, ker me je pač vprašala za moje osebno mnenje. Ok? Zdaj pa gremo pogledati, recimo tale video. Feed the Beast. Ok? Aha. To bi se mogla zasušiti. Na, pa se sem očitno na, vedno se. Učelo na, vedno sem. Ok, to sem očitno. In zdaj, kaj še poskušam pač dati, ne, naredi smo te hede, ne, ne hede, ampak vidite, da imam klobuke, imam to.
Ok, malo ste videli, malo ste dobili občutek, jaz sem ga pogledal za te cele 3 minute pa pol, vi ste ga par sekund pogledali in prva kritika, ki sem jo opazil, ne, je punca, daj si Minecraft resizaj, da bo zapolnil cel zaslon. Če igraš na, ne vem koliko je to, 16, ne 16, 9 vsekakor, ni 6-4 ali koliko je, ali 6-5, ne vem koliko je razmerje. Imaš levo pa desno, imaš črne robove. Ni težko spremeniti velikost Minecrafta tako, da ustreza HD resoluciji. Mogoče v kakim drugih videih imaš, ker mislim, da v onih prejšnjih videih, recimo tule, server tutorials, pa tale video, kako zavarovati hišo, na mojem serverju nima tudi črnih robov, tako da verjetno znaš narediti. Ne, potrudi se pa vsakič to naredi, ok? Ker je dosti lepši gledati tako, ko ni črnih robov, ko pa to, ko so črni robovi, ok? To je prva stvar glede videa. Druga stvar, ful tiho govoriš, mislim dejansko zelo, zelo tiho govoriš, glede na to, da urejaš videe, saj predvidevam, da jih zaradi tega, ker imaš introte, saj videl sem, da tukaj imaš, vidite, nov intro, da praviš neke introte, pa tudi v tem Feed the Beast videu je bil neki intro, tako predvidevam, da urejaš videe. Daj, povečaj glasnost svojega zvoka, po mojem ni težko, zdaj ne vem, kaj uporabljaš, če uporabljaš, kaži oni, Windows Movie Maker, ki je zastonj, tega verjetno ne boš mogla, ne. Pol mogoče se treba pošpilati pa dati igro malo bolj na tiho, pa ti normalno govoriš, pol pa ko to urejaš, pa povečaš vse skupaj, glasnost, ne, povečaš glasnost vsega skupaj, zaradi tega, ker je igra tako tiha, se bo to lepo uskladilo. Glavno, nekaj naredi glede svojega zvoka, ker dejansko moram te močno poslušati, da te sploh čujem, kaj govoriš, ok? Tako da mogoče to je druga stvar, ki lahko popraviš, da bo stvar dosti boljša. Kaj drugega pa nimam nekih pripomb. Zdaj kvaliteta, ne, jaz vse videe gledam na, to je celo 240 pikslov višine. Jaz po večini gledam na 360, vidim, da gre do HD. Super, če gre do HD, je legenda. Jaz nažalost ne morem na HD gledati, ker ni dovolj dobrega interneta. Ok? Cool. Tako da videi bi rekel, da so solidni, pač kvaliteta videa je koliko toliko solidna. Pozabil sem omeniti še neko stvar, in sicer če z zvokom, problemi so z zvokom, ne. In sem rekel, kako to zdaj pač rešiti, ne. Jaz to rešim tako, da ko snemam vsaki vir v posebej kanal. DxStory mi to odlično omogoča in lahko imam pol svoj zvok v enem kanalu, Skype v drugem kanalu, Minecraft v tretjem kanalu in pol ko to urejam v Sony Vegasu, enostavno določene kanale povečam pa zmanjšam. Imam ful dobri nadzor nad tem, kak glasna je igra, kak glasen sem jaz, kak glasen so tisti, s katerimi sem v Skype-u in je stvar ful dobra. Teda, če upravljate Sony Vegas, če upravljate DxStory, daj pogledajte si to malo. Zdaj govorim pač vsem naročnikom, ki imajo namen se s tem ukvarjati. No in to je to v osnovi za ta ogled tega kanala. Zdaj gremo na drugi kanal. Ta kanal mi je pa poslal en včeraj na Steamu in bom rekel tak, da ni mi čisto jasno, kaj hoče on s tem kanalom, ne. Pač jaz sem prišel sem na kanal in vidim dva videa. Test klip pa neki gameplay. Sem šel gameplay gledat, pa je v osnovi nekdo igra špil, snema, nič ne govori poleg snema, pa ga vrže na YouTube, ne. Nič urejeno pa nič, no mogoče je bilo urejeno, ampak ne zgleda, da je bilo karkoli urejeno. In sem ga vprašal, in potem me je on vprašal, kaj naj grem za naslednjič delati, za naslednji video, kaj naj naredim kako montažo, ali kaj naj naredim, pa sem ga tako gledal, mislim, bi ga gledal, če je bil v živo pred mano, pa sem ga vprašal, kaj sploh hočeš z YouTube-om, ne, kaj naj imaš namen doseči, in je rekel, tako za foro. Nočem zdaj, vem, da se bo to čulo zelo grdo, ne, ampak ne delati kanala, če nimate jasnega cilja, kaj točno hočete z njim. Enostavno zaradi tega, ker je taka konkurenca na YouTubu, da ne boste uspeli, ok? Bom kar svoj primer povedal, jaz sem začel z YouTube zaradi tega, ker sem pač hotel probati. Za foro, ok? Ampak finta je bila v tem, da ne vem koliko let nazaj že, sem bil edini kanal, ki je redno
uploadal videe od Minecrafta in ki je imel neko normalno vsebino, torej neko zgodbo je fura, nekaj, kar je bilo zanimivo gledati, kar se je iz tedna v teden nadaljevalo in povezovalo. Ok, bil sem dejansko edini. In zaradi tega sem lahko tudi za foro jaz začel, ampak smo edini, smo ljudje gledali in ko smo postali boljši, si že imel neki fanbase, da so me ljudje konstantno gledali, kako sem se izboljševal, pa pol, kako sem bil dober. In to je pač mene rešilo, da sem začel tako za foro, ampak imam zdaj tako veliki kanal, ne. Vi ne morete v letu 2015 začeti za foro, pa pričakovati, da boste ful neki veliki kanal ratali. Imejte točno določen cilj. Ok, jaz ful rač pilam Battlefield 4 pa Call of Duty in hočem, in sem ful dober in ful dobro učim. Hočem delati tutoriale, kako igrati te dve igre. Poznam en ful dober kanal, pa zdaj se res ne spomnim imena tega kanala, ker v bistvu je celotni kanal sestavljen iz tutorialov za Counter-Strike Global Offensive. Kaj vreči bombico, kako defendati point, kaj kempati, kaj so choke pointi, vse take stvari. In to je kul. Videi so fajn urejeni, imajo thumbnail, na katerem jasno piše, za kaj se gre. Pol imamo, video je natančno razloženo, kako se to naredi in videi so kratki. Če me zanima Global Offensive, pa hočem to zvedeti, sem naročil na tisti kanal. Ta kanal trenutno nima nič, zaradi česa sem jaz sploh hotel naročiti, ker nima vsebine. Mene nas zanima, kako nekdo igra Battlefield 4, sploh če nič poleg ne pove. Ok, zdaj če igra Battlefield 4, pa mogoče kaj zanimivega poleg pove, bo ga bom gledal logično, ker gledam zaradi tega, kaj poleg pove, ampak sam gameplay pa mene sploh nas zanima, ker vrem sam igrati Battlefield. Razen seveda pač, če je to neka igra, ki pač je jasno, ne morem igrati, bi jo pa vseeno rad videl, kako se igra. Pol bi mogoče gledal ta kanal, ampak razen tega pa se pravim, ni spet neke vsebine, za katere se bi naročil in pač, ker je tudi novi kanal, ne, še je moj nasvet, da izberi si nekaj, za kaj si začel delati. Zdaj, če delaš to za foro, pol brez veze, da prosjačiš okoli za lajke, pa za subscribe, pa ne vem kaj vse, ker pač delaš to za foro, ne? Če pa ne delaš to za foro, si pa izberi namen, za kaj sem naredil kanal, pa pol tisti namen furaj naprej in boš videl, da bo stvar dosti boljša. Ok, to je moj review dveh kanalov. Upam, da nisem komu stopil na trn. Uživajte še naprej, pa čao, bo.